Zdaj, moški razmišlja popolnoma napačno, ko misli, da več orgazmov, ko jih da v postelji, bolj bo ženska zadovoljena. In tega mu ne gre zameriti, ker večino moških se je spolno izobrazilo v pornografiji, v porničih ali pa v pornorevijah. In če si tudi ti med tistimi, ki si se na ta način izobraževal glede spolne vzgoje, potem te moram razočarati, najverjetneje nimaš najbolj popolne predstave, kaj spolnost pravzaprav sploh je. Ženska si ne želi samo tvojih orgazmov, ona si predvsem želi tega, da jo ti čutiš. Zdaj, preden se moški sploh spusti v spolno razmerje z žensko, v intimno razmerje, mora on v sebi noter vedeti, zakaj se on želi z njo ljubiti. Zdaj, če je v tebi želja samo po potešitvi, po tvoji lastni sprostiti te napetosti, ki si jo bil čez dan deležen v službi ali pa zaradi vzburjenosti, ki jo imaš v sebi, potem si se nje, ženske, lotil popolnoma napačno. Pristopil si z željo po svoji izpraznitvi, ne pa po zadovoljevanju te ljubezni med vama oziroma po pretakanju te ljubezni, ki se lahko v spolnosti med moškim in žensko nekako pretaka. Druga stvar, na katero je dober biti pozoren, je to, da se za ženske predigra ne začne 5 minut, preden pač penetriraš v žensko, ampak se začne že zjutraj. Že zjutraj je odvisno od tega in potem seveda, kako bo cel dan tekel, kako boš ti nekako se obnašal čez cel dan, kakšen boš imel ti odnos do nje, zavesno in nezavedno, bo vplivalo na to, kako bo ona želela oziroma kako bo ona pripravljena na ta stik, ki ga bosta mogoče imela popoldan ali pa potem zvečer ali pa potem mogoče naslednji dan šele. Tretja stvar, moški si velikokrat želi, kot sem rekel, žensko pripeljati do neskončnih orgazmov, ker tako je normalno videl v porničih in to je tisto, kar njemu daje potrditev, da je on dober ljubimec. Ampak bolj kot njeno zadovoljevanje oziroma bolj kot želja, da bi njo potešil skozi orgazme, boš žensko potešil skozi penetracijo tvoje ljubezni v njeno srce. Ženska želi tvojo prisotnost, ženska želi čutiti tvojo ljubezen prislonjeno ob njeno srce oziroma, da s svojo ljubeznijo penetriraš v njeno telo. Ne samo s svojim penisom, ampak dejansko z ljubeznijo svojega odprtega srca. In če boš pa želel penetrirati na takšen način v žensko, boš pa moral kot moški najprej sebe začutiti, si dovolj začutiti vse, kar se v tebi noter pretaka, vsa ta čustva, vsa ta občutja, vsa ta ljubezen, ki jo imaš do te ženske in šele na ta način boš lahko žensko popolnoma zadovoljil. Ženske so močnejše od nas, seksualno, emocionalno, čustveno, energetsko so mnogo, mnogo močnejše od nas in zdaj zadovoljevati žensko na ta star, vsem poznan način ne bo pripeljala do rezultatov. Mislim, poglejte si danes, kje smo. Edini način je torej, da ona začuti tvojo prisotnost, tvojo zavest, da ona začuti tvojo globoko željo po deljenju te ljubezni, ki se lahko med moškim in med žensko v spolnem odnosu seveda zelo, zelo močno pretaka in oba nahrani v tej ljubezni. Ne pa samo, da se ti potešiš skozi izpraznitev in da ona doživi en ali pa dva površinski orgazem, ki je ponavadi orgazem ščegetavčka. Tako da na globoko združitev žensko je potrebno najprej povezati se samim sabo, začutiti samega sebe in potem to ljubezen, ki je v tebi, deliti z njo, tako da s to ljubeznijo penetriraš v njeno telo oziroma v njeno srce. In verjemi mi, če boš na ta način pristopil do tvoje ženske, šel v spolni odnos z njo, verjemi mi, da bosta oba imela zelo veliko od tega.